Dober večer vsem skupaj še enkrat. Malo tehničnih motenj je bilo na začetku, ampak nič hudega. Nocojšnja tema je še dokaj neizpeta tema, in sicer holesterol. Kaj je holesterol, zakaj nastaja, ali je škodljiv, ali je škodljivo jemanje statinov, se pravi tako imenovanih zdravil, katera naj bi zdravila holesterol, in tako naprej in tako naprej. Današnjo temo smo posvetili holesterolu zato, kajti res veliko ljudi nas je prosilo, da se posvetimo tej temi, kajti veliko stvari jim ni jasno, kajti informacij je na spletu in tudi pri zdravniku veliko oziroma zdravniki vam govorijo eni, sosedje, prijatelji, prehranski strokovnjaki, kirurgi vam govorijo drugo, in logično v takšni poplavi informacij ne more slediti drugega kot zmedenost, ne. In sploh pri holesterolu je to pač tako. A veste, holesterol sicer je normalna maščoba v krvi, katera mora biti prisotna. Holesterole in ostale lipoproteine v krvi, kot so LDL, se pravi lipoproteini visoke gostote, in LDL in ostali steroli in tudi lipoproteini, so nujno potrebne substance v krvi. Kajti neizpodbitno dejstvo je, da kaj je bolj nevarno za telo od previsokega holesterola. Veste, kaj je bolj nevarno kot visok holesterol? Prenizek holesterol. Enako kot to velja pri, na primer, sladkorju. Enako kot to velja pri krvnem tlaku. Vrednosti, če hočemo, da so, da telo funkcionira normalno, morajo biti normalne, in ve se, kaj so normalne vrednosti. A veste, dejstvo pa je, da pri holesterolu so se vrednosti zadnjih 25 let močno znižale. To pa zato, ker so pač nekateri ugotovili, da če so maščobe v krvi malo višje, sicer nič hudega, za zdravje, za telo to ne pomeni praktično ničesar, ne, ampak se pa ljudi da fino strašiti in predpisati kakšno tabletko ali dve, katera sicer je dokazano neučinkovita, ne, se pa dobro prodaja. A veste, to tukaj, bom rekel, tukaj je del velike skrivnosti o holesterolu, zakaj je tudi holesterol tako poudarjen, čeprav vas zdravniki strašijo, da če boste imeli vsaj malo povišan holesterol, da ste izpostavljeni možganski in srčni kapi. Veste, delno je tako. V večini primerov pa to ni res. Veste, tako kot sem rekel, bolj nevaren je prenizek holesterol kot previsok. Zakaj? Vsako trditev je potrebno obrazložiti, bomo obrazložili tudi. Poglejte, holesterol je maščoba v krvi. In brez pravilne količine maščob v krvi je nemogoče, da so pravilno aktivni niti hormoni, niti encimi, niti cirkulacija krvi v celem telesu ni pravilna. Kajti vsi hormoni in vsi encimi se vežejo na maščobo, so lipoproteini, so beljakovine, kateri se vežejo na maščobi. In če v telesu in v krvi ni dovolj maščobe, to pa so holesteroli in ostali steroli, vidite, potem prihaja do zelo resnih hormonskih motenj, encimskih motenj, prebavnih motenj in vseh ostalih težav. Zakaj tako poudarjam prenizko raven holesterola? Pri nas na našem aparatu
na našem neinvazivnem analizatorju krvne slike, katerega uporabljamo v Planetu zdravja, vedno se opravi tudi preiskava LDL, HDL, VLDL holesterolov, skupni holesterol, pogledamo beta lipoproteine in še ostale maščobe v krvi, česar v zdravstvenih domovih večinoma ne opravljajo tako obširnih analiz. In kaj opažamo? Predvsem opažamo, da ljudje, kateri uživajo statine, statini to so tiste tablete, katere vam jih dajo za holesterol, bom rekel, v večini primerov povzročajo še večje motnje v presnovi maščob, kot so bile prisotne prej, dokler jih ljudje niso uživali. Predvsem tukaj govorim o motnjah skupnega holesterola in LDL holesterola. Veste, in tudi zgodba, da je en holesterol dober in drugi holesterol slab, to je največji nesmisel, kar vam ga lahko vaš zdravnik pove, in tudi največja neresnica. Poglejte, oba holesterola, vse maščobe so nujno prisotne v pravilnem razmerju v krvi, kajti ene prinašajo hrano v celico, drugi odnašajo odpadke iz celice. Skratka, če LDL in HDL holesteroli niso v pravilnem razmerju, enostavno to govori o nezmožnosti telesa pravilnega hranjenja in čiščenja vsake celice in celega telesa. In kadar je to razmerje močno porušeno, in mi opažamo, da statini to razmerje še bolj porušijo, v veliki večini primerov, vidite, potem se začnejo pojavljati tako imenovani stranski učinki jemanja statinov. Kakšni je to? Tisti, katerih uživate, preberite si in boste videli. Jaz vam lahko iz naše prakse povem, kajti dnevno se srečujemo s temi težavami, da ljudje se obračajo na nas po začetku jemanja statinov, imajo glavobole, povzročajo jim glavobole, še bolj pogosto so prisotne bolečine v nogah, krči v nogah, če dalje slabša cirkulacija v nogah in v rokah, skratka, vse skupaj nič dobrega. Velikokrat se pa zgodi, da opažamo tudi, da je tudi skupni holesterol še vedno previsok. Sicer pa, če meni ne verjamete, kako učinkovita so ta zdravila za znižanje holesterola, polagam vam na srce. Kupite si knjigo dr. Lidije Gajski, to je zdravnica iz Zagreba, kateri je že, mislim, da pred 9 leti napisala knjigo z naslovom Lijekovi ili priča o obmani, kar pomeni po slovensko zdravila ali zgodba o prevari. V tej knjigi je zelo sistematično razdelana medicina kot takšna, medicinska dogma, in predvsem zelo veliko temu posveča učinkovitosti tako imenovanih zdravil. Zato ima knjiga tudi tako poučen naslov. To je knjiga, katere zdravniki in farmacevti ne želijo niti slišati, niti vedeti, da obstaja. Je pa to knjiga, katera je izjemno poučna in je tako strokovno in natančno napisana, da na to, kar je navedeno v tej knjigi, ni možen niti en ugovor. In kaj dr. Lidija Gajski govori o statinih? To, kar mi tudi sami opažamo v naši praksi, da so statini neučinkovit način popravljanja maščob v krvi. Kaj je dokazala velika statistika, katera je bila delana, mislim, da pred 10 ali 12 leti v Združenih državah Amerike, kaj je pokazala statistična raziskava, katera je bila delana, mislim, da na zelo velikem vzorcu več kot 20 tisoč ljudi je zajelo. In sicer delali so statistiko več let in po več letih treh statističnih grup se je pokazalo to,
da je nivo holesterolov in ostalih maščob v krvi in zapletov zdravstvenih povezano s temi bila v obeh skupinah enaka, se pravi tako pri ljudeh, kateri so jemali statine in tako pri ljudeh, kateri niso jemali statinov, je bilo zdravstveno stanje popolnoma enako. In sedaj si lahko predstavljamo, kako učinkovita so zdravila, katera se imenujejo statini. Če verjamemo statistiki, in statistika ne laže, kajti to je matematika, niti je ne moramo razlagati tako ali drugače, ampak samo tako, kar številka pove, so statini pač neučinkoviti, ne dajo rezultatov, kar se kaže tudi v naši praksi. Je pa dejstvo, da ne samo, da ni rezultatov, velikokrat opažamo hude stranske učinke. A veste, to ugotavlja tudi če dalje več zdravnikov in občutek imam, da da prodaja tako imenovanih zdravil pač upada. Zato sem pred nekaj dnevi na enem od slovenskih portalov opazil sicer lepo marketinško napisan članek, razbijamo mite najpogostejše zmote o holesterolu, kjer je ena krasna slika enega človeka v beli halji, kateri ima, bom malo sarkastičen, ne? Lepo sive lase, sivo brado, lahko je tudi zdravnik, ne? In tukaj gledamo članke in potem, kako se reklamirajo tako imenovani statini, kjer piše zmota številka ena. Če imam previsok holesterol, je dovolj, da uredim prehrano. A veste, to ni zmota. Kaj ti? Zdaj se pa dajmo dotaknem točke, kjer bomo govorili o temu, zakaj se maščobe v krvi povečajo. Kajti to je najbolj bistveno, a veste, v tem članku in tudi v ostalih strokovnih člankih jaz nisem nikjer zasledil vzroka, zakaj se holesterol nenadoma poveča, ker pa je bistveno, ne, če ga hočemo znižati na normalno raven. A veste, holesterol se poveča takrat, kadar žolč in trebušna slinavka ne delujeta več pravilno. Kajti za maščobe v krvi niso odgovorna jetra, ampak so posredno odgovorna jetra. Neposredno je odgovorna trebušna slinavka, kajti trebušna slinavka izloča encime za topljenje maščob v našem telesu. In če trebušna slinavka ne izloča dovolj encimov za topljenje maščob, v tem primeru se maščobe v krvi povišajo. In kadar se maščobe v krvi povišajo, to še ni nič tako nevarnega, kot sem rekel. Veliko bolj nevarno je, kadar jih je premalo. In prav gotovo, poglejte, holesterola se ne da zdraviti, kajti holesterol je tam, je v krvi. Če hočemo učinkovito znižati nivo povišanega holesterola, je potrebno uravnati delovanje trebušne slinavke. Kajti to vam bo pa že povedal tudi vaš zdravnik, da dlje časa povišani nivoji holesterola lahko povzročijo tudi druge bolezni. Ne, da jih lahko povzročijo. To pomeni, da če je nivo holesterola moten, bodi si, če je previsok ali če je prenizek, to govori o temu, da vaša trebušna slinavka ne zmore več pravilno izločati encimov za topljenje maščob. In to pomeni, da če vaša trebušna slinavka ne izloča pravilne količine encimov, ne izloča niti pravilne količine hormonov, glukagona in inzulina. Zato vam bo tudi vaš zdravnik povedal,
da če so moteni holesteroli v krvi, imate veliko možnost, da postanete diabetik. Vidite, to pa je res. Pa vendar holesterola se ne da zdraviti. A veste, holesterol je tam, potrebno je popraviti delovanje našega želodca, naših jeter, zato da trebušna slinavka odreagira pravilno, da bo trebušna slinavka začela izločati pravilno količino encimov za topljenje maščob in ta nivo holesterola v krvi zdravo telo ureja samo, ne rabi pomoči. Če pa rabi pomoč, pa prav gotovo ne rabi pomoči za raztapljanje maščob v krvi, kajti s tem prav gotovo povzročimo veliko več gorja kot dobrega, ampak potrebujemo pomoč, telo potrebuje pomoč, da se bo uredilo delovanje trebušne slinavke, kajti trebušna slinavka je tisti organ, katera je odgovorna za nivo holesterola v krvi. Veste, to je ta resnica, katero vaš zdravnik in farmacevt zelo ne rada slišita, pa tudi, če jo ne rada slišta, še vedno je resnica. Poglejte, in da se s hrano ne da uravnati holesterola, bom rekel blago, je neresnica. Kajti samo s pravilnim načinom prehrane je možno trajno urediti nivo sladkorja, kot tudi maščob, tudi holesterola v krvi. Poglejte, tega se nismo izmislili mi na planetu zdravja. To mislim, da je jasno vsakmu logičnemu človeku, sploh pa malo bolj izobraženemu laiku tudi, kateri malo sledi trende, kateri sledi delovanju človeškega telesa in verjamem, da ste tudi vi med njimi. Jaz sem skrajno vesel in zadovoljen, da se zadnje čase pojavlja ogromno člankov, kaj je pravilna prehrana, kakšna je pravilna prehrana, poglejte, na velika vrata prihaja tudi resnica na dan o mleku. Prihaja na dan ta velika resnica, da uživanje mleka in mlečnih izdelkov ni nič drugega kot povzročanje alergij, povzročanje zaslozenosti in tudi holesterol je eden od stranskih učinkov pretiranega uživanja živalskih beljakovin, še predvsem so tukaj mleko in mlečni izdelki. Poglejte, vsa ta resnica prihaja na dan, kajti če samo malo poznamo delovanje človekovega telesa, če samo malo poznamo anatomijo, predvsem pa fiziologijo in kako telo deluje in kako telo reagira na določeno hrano, no, potem je popolnoma jasno, da smo ljudje narejeni, če želite ustvarjeni, kot rastlinojeda bitja. To nam govori, da smo rastlinojeda bitja. Poglejte, nam govori, če začnemo v ustih. Nam govori oblika našega zobovja. Imamo zobe rastlinojedih biti. Če še ostanemo v glavi, kemična struktura naše sline. V naši slini, v človekovi slini se nahaja ogromno ptialina in tudi amilaze, kateri so encimi za razgradnjo sladkorjev. Sladkorji so pa v principu ogljikovi hidrati. Mesojeda bitja tega v slini nimajo. Potem, če pogledamo pH želočne kisline. pH želočne kisline rastlinojednih bitij je neprimerno močnejši, kot je pH zdravega človeka v želodcu. Nadalje, če pogledamo dolžino prebavil, dolžino črevesja, mesojeda bitja imajo bistveno krajše črevesje, kot jih ima človek. Človek ima v razmerju črevesje, kot jih imajo rastlinojeda bitja. Če pogledamo kožo, struktura kože je struktura rastlinojedih biti, ne mesojedih biti. In tako naprej, pogledajte tudi fiziološko, lahko samo potrdimo, da smo ljudje v veliki večini rastlinojeda bitja. Veste, in ta resnica še kako
prihaja na dan. Sedaj pa dajmo se vrniti na ta članek, kateri me je prav spodbudil, katerega sem omenil. Tukaj piše zmota številka 3. Ko se raven holesterola v krvi zniža, lahko preneham jemanje zdravil. In tukaj piše resnica. Zdravljenje zvišenega holesterola mora biti pod zdravniškim nadzorom. Za opustitvijo zdravljenja tvegamo srčno ali možgansko kap ali celo smrt. Zdravnik spremlja naše zdravstveno stanje in natančno ve bla, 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 bla. Statini so učinkoviti le, če jih jemljemo redno. Vidite, ni res. Jaz se s tem ne morem strinjati, kajti statini je, včasih je tudi smiselno, da se jemljajo, kadar je nivo holesterola res dramatično visoka. Ampak, ko se pa nivo holesterola zniža na normalno raven in da še takrat jemljemo statine, je pa to vse preko dobrodošlo v telo, kajti kot sem povedal, v tem primeru v naši krvi ni dovolj maščob in v tem primeru niti en hormon, niti en encim ne more pravilno opravljati svoje funkcije in to je direktno pot v vsako bolezen oziroma pot tudi v bistveno poslabšanje osnovnega zdravstvenega stanja človeka. Zmota 4 pravi, otroci ne morejo imeti previsokega holesterola. Resnica, visoko raven holesterola imajo lahko že otroci. Ja, to je pa res. Poglejte, in kadar imajo otroci povišan nivo holesterola, je to velik alarm za cel metabolizem, za metabolizem celega telesa. Kajti mi z našo 22-letno prakso opažamo in tudi spremljamo tudi sedaj že odrasli ljudi, kateri so bili prej še otroci, da te sedaj tudi odrasli ljudje, če niso ukrepali, imajo že sedaj pri 18-ih, pri 20-ih letih že kar resne zdravstvene težave, mnogo med njimi je nažalost tudi že diabetikov tipa 1, kajti kadar se nivo holesterola zviša pri otrocih, to govori že o resnih motnjah. Pa vendar, kar je pa najbolj pomembno, ja, otrokom pa ne moremo dati statini, kaj pa sedaj? Ne? In kako odpravimo povišan holesterol v krvi z telesu primerno prehrano? Poglejte, to se ureja z tako imenovano funkcionalno hrano. Kaj je funkcionalna hrana? Funkcionalna hrana je tista hrana, katera je individualno prilagojena potrebam človeka, potrebam, katere zadovoljijo funkcijo telesa. Poglejte, in to je hrana, katera je način prehrane, kateri je individualno prilagojen. Kajti, če imamo slinovko v hiperfunkciji, potem ne moremo uživati enake hrane, kot če imamo slinovko v hipofunkciji. Potrebno je vedeti, katere hormone, katere encime v primernih, pretiranih ali premajhnih količinah izloča trebušna slinovka. Potrebno je vedeti, kakšen pH je naše želočne kisline. In vse to igra odločilno vlogo pri temu, da mi lahko našim strankam, našim pacientom lahko res kvalitetno svetujemo, katera hrana oziroma kakšne vrste hrane in tudi kako pripravljeno, naj uživajo, da se holesterol zniža na normalo. A veste, jaz vam zagotavljam in tudi iz prakse povem, da ljudje, kateri se obrnejo na nas, najkasneje v roku 2 mesecev je raven njihovih holesterolov, trigliceridov in ostalih maščob v krvi se normalizira na normalno raven brez kakršnekoli dodatne terapije. To je neizpodbitno dejstvo, kajti če vemo, katera hrana je primerna za človekovo telo, se pravi, iz katere hrane telo lahko proizvede toploto, da pravilno izgoreva, potem lahko tudi govorimo o funkcionalni hrani. In kakšna je ta funkcionalna hrana, smo zelo, zelo dobro utemeljili tudi v naši knjigi.
za katero lahko s ponosom povem, da bo na razpolago že naslednji teden, se pravi s 1.2. boste lahko že tudi si prebrali našo knjigo, kjer boste lahko popolnoma, natančno si prebrali, kaj je funkcionalna hrana, kako ugotovimo, kaj je funkcionalna hrana, predvsem pa, da je hrana zdravilo in da je zdravilo hrana. To je rekel že Hipokrat, kateri mislim, da se danes tako močno vrti v grobu, da niti vetrnih elektrarn ne bi rabili, klopili na elektriko. Ampak malo heca, je pa veliko resnice v temu. Kar se še holesterola tiče, poglejte, tukaj potem govorijo o višini holesterola. Skupni holesterol mora biti manj kot 5, no po mojem prepričanju je to že kar bolj spodna meja kot zgorna, sicer pa pred 20 leti, če bi pred 25 leti rekel, da je holesterol 5 normalen, bi zdravnik rekel, ne, to je pa prenizek holesterol in naša praksa kaže, da so stare mere, stari normativi za holesterol bili za telo neprimerno bolj primerni, kot so normativi sedaj. A veste, no, spodaj pa piše, da gre pri tem članku za skupen projekt, katerega podpira Združenje za hipertenzijo, ki ga podpira tovarna zdravil Krka iz Novega mesta. Ja, lep pozdrav iz Romunije, mislim, da vemo, zakaj gre. Toliko o temu, sedaj pa imamo že kar nekaj vprašanj. Gospa Štefka nas sprašuje, glede holesterola me veliko zanima, ali je res tako nevaren, kateri holesterol? Ker vsak drugi v današnji dobi že ima povečan holesterol, tudi moj mož, ki se s tem bori že preko 30 let. Prijazen pozdrav. Gospa Štefka, hvala za vprašanje. Prvi odgovor. Če bi bil holesterol tako grozno nevaren, kot vas strašijo zdravniki, vaš mož ne bi bil več živ. Če ima težave s tem že 30 let, potem je moj odgovor takšen, da se že 30 let neuspešno zdravi. Kajti zdravljenje je proces, kateri mora pripeljati do zdravja. In če se mi borimo s holesterolom in jemljemo statine in predpisano terapijo že 30 let in je holesterol še vedno povišan, pol jaz tem substancem ne morem reči zdravilo in še manj lahko ta proces imenujem zdravljenje. Kateri holesterol? Poglejte, holesterol, govorimo o skupnem holesterolu, vse ostalo so lipoproteini. Sicer pa vam tako povem, gospa Štefka, svetujem vam, da se vas mož poglasi pri nas, da bomo opravili pregled, da bomo videli, kako deluje njegova trebušna slinavka, zakaj ne deluje pravilno, kajti po 30 letih motim v presnovi maščob, sem močno prepričan, da ima vaš mož tudi druge težave z zdravjem, ne samo povišenega holesterola, ima verjetno tudi že kakšno drugo kronično bolezen, ampak bistvo je, da holesterol se da v izjemno kratkem času, v času nekaj mesecev odpraviti oziroma znižati na normalen nivo, brez uživanja kakršnih koli zdravil, če je holesterol visok. Je seveda prav, da uživate tudi statine, pa vendar to ni rešitev, kajti če bi bila to rešitev, gospa Štefka, vaš mož ne bi imel teh težav že 30 let. Gospa Irena nas sprašuje, da jo zanima, kaj se naredi, če se holesterol že nalaga v ožilju, meni so dali tablete zaradi tega, drugače pa ni bil tako močno povišen. Gospa, če se vaš holesterol nalaga v ožilju, se nikoli ne nalaga samo holesterol, sicer pa mi veliko krat opažamo, da kadar pravijo, da se holesterol nalaga v ožilju, mi to
v večini primerov opažamo, da gre tudi za motnje delovanja ščitnice. In ni toliko štos, ni toliko problematično samo nalaganje oblog v ožilju, kot je problematično zožitev ožilja samega. In kadar združimo oba faktorja, se pravi nalaganje maščob v ožilju in zožitev ožilju, vidite, v tem primeru pa lahko govorimo tudi o ogroženosti. Ne? Kajti, da ne bo pomote tudi zaradi previsokega holesterola, ne? Lahko pride do ogroženosti. Ampak kadar pride do ogroženosti, mi vedno opažamo tudi napačno oziroma slabo delovanje ščitnice in zožitve ožilja in prav zaradi tega, če želimo trajno odpraviti previsok holesterol, je treba vedno obravnavati celo telo, je treba nazaj omogočiti tudi ščitnici, da dela pravilno, da se bojo nazaj arterije razširile na pravilen volumen in potem kar naenkrat ne bo vaše življenje in pretok po arterijah ne bo več ogrožen. Je pa tako, a veste, ko trebušna slinavka začne ponovno pravilno delovati, izločati pravilno količino encimov za topljenje maščob, se pravi lipaze, vidite, takrat je v nekaj tednih se tudi ožilje počisti samo po sebi, kajti telo je mehanizem, kateri ima vse sposobnosti samočiščenja, samoregeneracije, ampak šele takrat, kadar telesu zagotovimo optimalne pogoje za to, kadar zagotovimo pravilno temperaturo, pravilen pretok in pravilen tlak v celem telesu, kajti to so osnovne fizikalne zakonitosti, katere morajo biti zadoščene v telesu, če želimo, da telo deluje pravilno. No, vidite, pa smo spet nazaj pri temperaturi. Jaz zadnje čase gledam in poslušam klimatologe in ostale strokovnjake, kateri nas na veliko opozarjajo, kako velike spremembe na zemljini krogli se dogajajo, kadar je sprememba temperature že eno stopinjo. A veste, in temu prav gotovo ne moremo oporekati, ne, kajti to je vidno vsem na očem. Gledal sem tudi na eno oddajo na BBC Learning, kjer so govorili o motnji spanja. Veste, kaj so ugotovili? Da motnje spanja so vedno povezane z motnjami v prebavnem sistemu. So vedno povezane z motnjami v presnovi maščob, beljakovin in ogljikovih hidratov, za kar je vse odgovorna trebušna slinavka. In kadar presnova ne dela pravilno, je vedno motena tudi temperatura. In na inštitutih so merili temperaturo v prebavilih pri ljudeh, kateri imajo motnje spanja. Veste, kaj so ugotovili? Da je pri vseh temperaturna v celem prebavnem sistemu močno povišana. In kako so to ugotovili? Kajti, ko so merili notranjo temperaturo, temperaturo v črevesju, ljudi, kateri niso imeli težav s spanjem, so ugotovili, da ko človek postane zaspan, se temperatura v črevesju zniža. In ko se temperatura v črevesju zniža, postanemo zaspani. In če je temperatura v črevesju konstantno previsoka, konstantno povišana, je logična posledica to, da nismo zaspani. Veste, tako pomembna je temperatura. Jaz se pa vprašam tudi drugače. Poglejte, mi se znanstveno ukvarjamo s termoregulacijo telesa. To je znanstven pristop k urejanju temperature telesa. Sedaj pa vam moram povedati, že veliko inštitutov, univerz po celem svetu so začeli končno opazovati, kako pomembna je telesna temperatura. Med drugim tudi pri spanju. In motena je telesna temperatura v prebavilih tudi pri povišenemu ali pri preniskemu holesterolu. Kako pa bi vam pa rad povedal, kako velikokrat opazimo, da imamo, kakšni so zunanji znaki, kadar je prenizek holesterol,
Kajti previsokega holesterola več ali manj po počutju ne opazimo. Kadar je prenizek holesterol, smo velikokrat utrujeni, zaspani, nimamo moči, zjutraj se zbujamo utrujeni, bolijo nas noge in imamo lahko tudi spominske motnje. Motnje v spominu, poglejte, vse to govori o preniskem holesterolu in vse to govori o slabi oskrbi praktično vsake celice v našem telesu z maščobami, z hormoni in z encimi. Kajti holesterol v bistvu je izjemno pomembna substanca v človeškem telesu, tako kot vse, tako kot tudi sladkor. In ena od zelo realnih možnosti, kadar imate te težave s prekomerno utrujenostjo ali nezbranostjo, je tudi prenizek nivo holesterola, sploh če uživate statine. Veste, so to takšni simptomi so tudi velikokrat navedeni kot stranski učinki. Ne? Veste, pa vendar je zgodba o holesterolu ni popolnoma izmišljena, izmišljena pa je terapija za zniževanje holesterola. Zato vam lahko povem, da mi v naši 21-letni praksi opažamo, da previsok holesterol velikokrat ni nevaren, je pa neprimerno bolj nevaren prenizek holesterol. Enako kot tudi velja za sladkor, enako kot tudi velja za telesno temperaturo. Kajti, kadar je telesna temperatura preniska in preniska je vedno, kadar se izmerimo na površini kože, manj kot 36 stopinj. Takrat govorimo o podhladitvi telesa. Kadar je prehladno v naših prebavilih, takrat se pojavi napihovanje, pojavijo se prebavne motnje, pojavijo se motnje v delovanju slinavke, pojavijo se motnje v presnovi maščob, se pravi motnje v višini holesterola in pojavijo se tudi motnje dobesedno v prebavi, v metabolizmu generalno, takrat se redimo, takrat opažamo, da nas, na začetku nas napihuje in kadar nas napihuje, postanemo napihneni. A veste, in vsi rakavi bolniki imajo vedno prenizko telesno temperaturo. Če pomerimo telesno temperaturo rakavim bolnikom v terminalnem stadiju, kaj opažamo? Da na otip in koža žari, je topla, vroča, ko pa pomerimo telesno temperaturo, pa zgroženi opazujemo, da je telesna temperatura velikokrat tudi manj kot 35 stopinj, tudi pod pazduho. Vidite? In kadar je telesna temperatura preniska, se vedno pojavi prehitra oziroma patološka delitev celic in to imenujemo rak. Rak je v bistvu podhladitev telesa, veste, kajti v termodinamiki in v fiziki velja en zakon. Vsako fizično telo, katero so pregreje, se posledično tudi podhladi. To so zakoni fizike, tega se nisem spomnil jaz. Imamo še naslednje vprašanje, gospod Jani nas sprašuje, kaj pa stres in povišan holesterol? Ja, dobro vprašanje. Poglejte, stres in holesterol sta samo posredno povezana. Kajti, kadar doživimo stres, je logično, da v večini primerov na začetku trpi želodec. Kajti, pri stresu opažamo kaj? Večkrat nas boli želodec, kajti pri stresu v večini primerov odreagira delovanje želodca, bodi si za premočno kislino, bodi si za pomankanjem želočnega soka, še večkrat potem posledično odreagira žolč z napačnim izločanjem žolča in posledice so kje? V dvanajstniku in v trebušni slinavki. Tako da odgovoril vam bom tako, če vaši prebavni organi delajo normalno, primerno, v takšnem primeru stres ne more direktno vplivati na višino holesterola. Če pa že imate motnje v presnovi maščob, se pravi, če že imate motnje v delovanju želodca, jeter, žolčnika,
in trebušne slinavke. V tem primeru pa je lahko stres tisti sprožilec za motnje v presnovi maščob, nikakor pa ni prvi vzrok. Vzrok za motnje v presnovi holesterola in v proizvodnji je vedno delovanje želodca, jeter in predvsem trebušne slinavke. Tako bi vam odgovoril na stres in holesterol. Imamo naslednje vprašanje. Gospod Luka sprašuje, pozdrav, kaj pomeni, če je preveč dobrega holesterola, HDL? Doktori pravijo, da je dedovano in da je normalno. Poglejte, to je dobro vprašanje, prav se zahvaljujem. Holesterol se ne deduje. Holesterol se proizvaja vsak dan, vsako uro, vsako minuto v našem telesu. Predvsem pa, če je nekaj dedno, če nekaj podedujemo, se to pozna že ob rojstvu. Tako da je to dedno, lejte, tistega zdravnika, kateri trdi, da je to dedno, jaz bi ga poslal še enkrat v šolo, kajti ta je pri pouku veliko manjkal ali pa se res ni nič naučil. No? Tako, bom malo grob. Kdaj je preveč holesterola? Kadar je premalo encima za topljenje maščob. Enako, kot če je motnja v skupnem holesterolu. Poglejte, vedno je odgovor v napačnem delovanju želodca, jeter in predvsem trebušne slinavke. Ne glede na to, kakšne so, kako se kažejo motnje, bodi si, da je holesterol ali en lipoprotein previsok ali je prenizek. V tem primeru vedno vidimo, lahko logično sklepamo, kako deluje trebušna slinavka. Se pravi, če so maščobe previsoke, to pomeni, da trebušna slinavka dela premalo, je v hipofunkciji in izloča premalo encimov za topljenje maščob. Medtem, če so holesteroli, če je holesterol prenizek ali tudi lipoproteini prenizki, to pomeni, da trebušna slinavka izloča preveč encimov, preveč lipaze za topljenje maščob in tudi to ni dobro. V vsakem primeru, kadar govorimo o maščobah v krvi, vedno moramo v prvem planu pomisliti na delovanju trebušne slinavke. To je odgovor. Imamo že tudi naslednje vprašanje. Gospa Slavica nas sprašuje, ali obstaja v planetu zdravja olje ali kreme, ki bi pomagale pri herpesu na ustnicah. Ja, gospa, obstaja. Kajti vedno, kadar se pojavlja herpes na ustnicah, govorimo o motnjah v delovanju celega imunskega sistema. Ampak v večini primerov, kadar se pojavi herpes na ustnicah, je to tudi v večini primerov povezano z pretirano namnoženo kandido v telesu. Poglejte, v tem primeru vam svetujem, da ustnice mažete z oljem 45, kajti olje 45 vsebuje naravni eugenol, kateri dokazano hitro in učinkovito topi membrano kandide, kandide ni več in v nekaj trenutkih po nanosu olja 45 na ustnicah boste začutila olajšanje. Če pa stanje kljub temu ne bi bilo boljše, kar močno dvomim, v tem primeru vas povabim na pregled v Planet zdravja, da ugotovimo, zakaj se vam ta herpes ponavlja, kajti če je kandida močno namnožena v telesu. To pomeni tudi zakisanost telesa in potrebna je sistemska obravnava. Ampak, če imate to občasno težave, vam svetujem, da z oljem 45 mažete ustnice in ta težava je v nekaj trenutkih urejena. Enako kot je olje 45 ekstremna učinkovita pomoč in takojšna pomoč, tudi pri vnetih ustnicah, zunaj od mraza ali kadar nas pečejo ustnice,
že ena ali dve kapljice olja 45 namažemo na ustnice in okolice, ta napetost popusti in v dveh, treh dneh so ustnice popolnoma normalne, niso ne razpokane, niti nas ne pečejo in zadeva je sanirana. Je pa v teh primerih vedno koristno, da vsaj nekaj dni olje 45 tudi pijemo po priloženih navodilih. Imamo naslednje vprašanje. Gospod Jani nas sprašuje ponovno, kako ugotovimo, če trebušna slinavka dela pravilno. Zato obstaja več načinov. Poglejte, če trebušna slinavka deluje pravilno, imamo pravilno prebavo, imamo pravilno presnovo, pravilno odvajamo blato, se pravi, da blato pravilno odvajamo. Kaj to pomeni? To pomeni, da blato odvajamo enkrat dnevno v približno enaki količini, v enaki strukturi blata in v enaki barvi blata. Naj ne bi pretirano odstopalo, ne glede na to, kaj in koliko jemo. Če pravilno deluje trebušna slinavka, nas po hrani ne napihuje. Če trebušna slinavka dela pravilno, imamo normalno raven vseh maščob v telesu. Tako lipoproteinov, tako B-lipoproteinov, holesterolov, HDL, LDL in tudi skupnega holesterola. Če nam trebušna slinavka deluje pravilno, imamo normalno raven sladkorja v našem telesu in če trebušna slinavka deluje normalno, imamo normalno raven glukagona v telesu, se pravi, imamo dovolj moči v telesu. Kadar pa opažamo katerokoli od teh funkcij v telesu, da ne deluje pravilno, pa vedno v prvem planu pomislimo, da naša trebušna slinavka ne deluje pravilno, in vedno tudi, da naš želodec ne deluje pravilno. Kajti neizpodbitno dejstvo je, da želodec je neposredno odgovoren za pravilno delovanje trebušne slinavke. Kajti samo pravilen pH želodčne kisline zagotavlja pravilno delovanje trebušne slinavke. Zato je še kako pomembno, katero vrsto hrane jemo. Vrnil se bom na izhodiščno misel, da smo ljudje v veliki večini rastlinojeda bitja in če tega fiziološkega dejstva ne upoštevamo, se pojavljajo vse motne v telesu, ampak moram povedati, da motne v višini, motne v presnovi maščob, kot so motne v nivoju trigliceridov, holesterolov ali lipoproteinov, to so ponavadi šele osnovni oziroma začetni pokazatelji, da delovanje trebušne slinavke ni v redu. Vendar je to zelo pomemben indikator in prej bomo uredili presnovo maščob, prej bomo preprečili nadaljnje poslabšanje svojega zdravstvenega stanja. A veste, tudi novejša medicina, novejši inštituti v Veliki Britaniji, v Nemčiji, v Italiji, v Grčiji, s katerimi sodelujemo, tudi vrhunski znanstveniki že opažajo, da je tudi epilepsija povezana, neposredno povezana z višino sladkorja, se pravi, da je neposredno povezana tudi z presnovo sladkorja in presnovo maščob. To mi vemo že 20 let, kajti tudi pri epilepsiji opažamo, kdaj pride do epileptičnega napada, takrat, kadar v možganih trenutno zmanjka sladkorja in jetra niso več sposobna zagotavljati dovolj sladkorja v krvi, vemo pa, da je glukoza osnovna hrana za naše možgane. Naši možgani se hranijo z glukozo in kadar je motena oskrba z glukozo, za kar so odgovorno jetra in predvsem trebušna slinavka, takrat pride do epilepsije. Prav zaradi tega imamo pri nas na planetu zdravja tudi z izboljšenim stanjem epilepsije tako ekstremno dobre izkušnje. Lahko vam iz prakse povem, da ljudje, kateri se držijo naših navodil in navodil o načinu prehrane
in navodil o načinu življenja, in navodil o gibanju, skratka, vseh navodil, kateri dobijo na planetu zdravja, še vsak se je epilepsije rešil v najkasneje v enem letu. Pa če mi to verjamete ali ne, je resnica. Mislim, da imamo še eno vprašanje. Gospod Boris sprašuje, kako zdravimo angino pectoris. To sicer ni tema današnje oddaje, pa vendar to ni nobena ovira, da ne bi odgovoril. Poglejte, kadar govorimo o angini pectoris, govorimo o zožitvi ožilja in predvsem o napačnem delovanju timusa. To je ta žleza tukaj v prsnici. A veste, to je žleza, za katero uradna medicina pravi, da je pri odraslih zakrnela, vendar pa je to en velik nesmisel. A veste, dejstvo je, da timus je odgovoren za gretje telesa. Timus je skupaj z vranico najbolj vitalen organ našega imunskega sistema. Ne mi verjeti, poglejte si Wikipedijo, pejte pogledati ostale enciklopedije. Ne mi verjeti na besedo, preverite. In vendar, kadar timus ne deluje pravilno, to pomeni, da je napačna temperatura tudi v vašem prsnem košu. In timus je pa tisti organ, kateri daje nalogo ožilju, kje se zaradi povišane temperature zapira ožilje, ampak kjer se zapira kapilarni sistem. A veste, in kadar se kapilarni sistem zaradi previsoke temperature zapira v okolici srca in v samem srcu, takrat nas boli. Boli nas pa zato, ker je preslaba cirkulacija. Zdaj pa, kako zdravimo angino pectoris? Vidite, to je bistveno vprašanje, gospod Boris, in to ste tudi vprašal. Ne? Angino pectoris zdravimo najprej za popravljanje delovanja želodca in prebavil. Kajti, to vam bo tudi vsak kardiokirurg povedal, ne obstaja človek, ki bi imel težave s kardiovaskularnim sistemom ali samo srčno mišico in da bi imel zdrav želodec. Ta kombinacija nažalost ne obstaja. Kajti tudi srce dobi informacije iz živca vagusa, kateri je nad želodcem. Veste, to je centralni živčni sistem. In dokler ne popravimo želodca, niti slučajno ne moremo niti teoretično razmišljati, da bi lahko na kakršenkoli način izboljšali težave z angino pectoris. Je pa tako, da brez pregleda pri nas, brez tega, da ugotovimo celostno stanje, brez tega, da ugotovimo stanje želodca, da ugotovimo stanje ščitnice, da vidimo, kako funkcionirajo jetra, kako je urejena prebava, kakšno je stanje vaše kože, kako deluje timus. Veste, vse te podatke moramo imeti in vse te podatke pri nas z našo diagnostičnim aparatom dobimo v 3 minutah. Brez tega vam ne bi želel na pamet svetovati popolnoma nič, lahko pa vam povem, da angino pectoris se da obvladati v nekaj tednih. To kaže naša praksa. Se upravičujem. Vendar pa je potrebno slediti vsem našim navodilom in te bolečine angine pectoris v nekaj tednih zgodovina. Preverjeno. Imamo naslednje vprašanje. Gospa Alenka sprašuje, kateri D3 vitamin je najboljši za bolnice z rakom na dojki in koliko ga je treba zaužiti na dan. Hvala za odgovor. Gospa Alenka, to je dobro vprašanje, vendar pa tako, lejte, tukaj pri raku dojke ni enoznačnega odgovora. Kajti dejstvo je, da D-vitamina, če ga hočemo, da se resorbira v telo, nikakor ne moremo dobiti z tabletami. Kajti D-vitamin je topen samo v maščobah in je potrebno ga dobiti preko maščob, zato tisti D-vitamin, katerega dobite v tabletah ali v kapljici, je absolutno neučinkovit, zato ker nima možnosti resorpcije.
Še posebno je zmanjšana možnost resorpcije na minimum, če slučajno zraven jemljete tudi statine, kateri še nižajo nivo maščob v krvi, ker se enostavno nima kam vezati. In D-vitamin, če hočemo, da je učinkovit, da pride do resorpcije v telo, ga je potrebno zaužiti v maščobah. Predvsem pa je D-vitamin stvar funkcija kože, kajti večina D-vitamina se ustvarja v koži in kadar je koža pregreta, kadar so odprte pore na koži, česar mi z prostim očesom seveda ne moremo videti. Vidite, toliko časa nikakor ne moremo telesu zagotavljati niti oralno zadostne količine D-vitamina. Če hočemo zagotavljati zadostno količino D-vitamina, je potrebno popravljati funkcijo našega največjega, najtežjega organa, to pa je naša koža. Če pa želimo popraviti kožo, da koža deluje pravilno, moramo pa popraviti kapilarni sistem. Če pa želimo popraviti kapilarni sistem v telesu, moramo začeti najprej pri prehrani. Lahko vam iz prakse povem, da rak dojke je v veliki večini povezan prav z načinom prehrane. Poglejte, teorija dr. Hammerja, avtorja nove nemške medicine, govori o tem, da je rak dojke povezan tudi z konflikti. In če imate raka desne dojke, je to povezan konflikt z moškim, se pravi z moško stranjo. Se pravi, oče, brat, sodelavec, znanec, sosed, kdorkoli, ampak konflikt moški-ženska. Mi govorimo, da ta konflikt ustvarja napačno delovanje črevesja, kar je praktično eno in isto. Če pa imate težave z levo dojko, to je pa več ali manj konflikt mama-otrok. Bodi si, da ste vi v vlogi mame ali da ste v vlogi otroka. Veste, in po našem opažanju pa so težave z levo dojko vedno povezane z napačno funkcijo ledvic. Veste, in če želimo sistemsko in tudi učinkovito pomagati ljudem, kateri imajo težave z dojkami, še posebno, če so to rakasta obolenja, absolutno vas vabim k nam na pregled, kajti na pamet ne moremo govoriti nič, to bi bilo skrajno neodgovorno in vedno tudi v sodelovanju z onkologi. A veste, kajti to so huda obolenja, skratka z roko v roki tudi z vašim zdravnikom, zato da lahko pričakujemo pozitiven izid. Zato vas povabim na pregled v Planet zdravja, naredite nekaj koristnega zase. Imamo še nekaj vprašanj, kakšne so normalne vrednosti holesterola. Vrednosti skupnega holesterola, če ne preseže vrednosti 7, je po našem prepričanju holesterol popolnoma normalen. Imamo tudi naslednje vprašanje, ali je olje 45 tudi proti paradentozi? Ne. Olje 45 klinično dokazano deluje na proti glivici kandidi in na paradentozo ne vpliva. Na paradentozo klinično dokazano vpliva naša tinktura 68 in če imate težave z paradentozo, je redna uporaba tinkture 68 vsaj 2 meseca absolutno zagotovilo, da se bo stanje vaše paradentoze in tudi gingivitisa, se pravi vnetja dlesni, da bo izginilo in tudi paradentoze ne bo več, kajti po redni uporabi tinkture 68 se bodo zaprli tudi paradontalni žepki in ko se bodo zaprli paradontalni žepki, tudi ne bo več infekcije v telesu zaradi bakterije Porphyromonas gingivalis, katera se vedno zadržuje samo v paradontalnih žepkih in je velikokrat tudi vzrok za veliko kardiovaskularnih bolezni. Kajti tudi, če pogledamo kombinacijo
Koliko ljudi ima najprej težave z zobmi, z dlesnimi, najprej se pojavi krvavitev dlesni, potem se pojavi paradentoza in izpadanje zob in v roku nekaj let ali pa še prej se pojavijo resne težave s kardiovaskularnim sistemom. Eden od možnih vzrokov in tudi zelo pogostih je prav pretirano namnožena bakterija Performonas gingivalis, katero se da klinično dokazano odpraviti z redno uporabo tinkture 68. Imamo naslednje vprašanje. Gospod Boris sprašuje, kako je mogoče, da vaša naprava v 3 minutah naredi celotno diagnostiko stanja telesa brez krvnih in oskalih preiskav? Ja, gospod Boris, to je pa tako. To je krvna preiskava, tukaj so zajete tudi vse krvne preiskave. Imamo premalo časa, da bi vam povedal, na kakšnem principu to deluje. A veste, predvsem bi vam pa povedal to. To ni naša naprava, mi smo jo kupili, mi smo samo zadovoljni uporabniki tega. To napravo so naredili ruski znanstveniki, ruski biofiziki in biokemiki, razvili pa so jo za potrebe ruskega vesoljskega programa, kajti v vesolju vemo ni težnosti in v breztežnostnem stanju zaradi spremenjenih tlakov enostavno prvič ni možno jemati krvi invazivno, drugič pa zaradi spremenjenih tlakov preiskava v klasičnem laboratoriju sploh ni možna. Tako jaz sem lahko samo zagotovim, da je to zelo natančna preiskava. Tudi vse reference znanstvene in klinične si oglejte na naši spletni strani in videli boste, da gre za zelo natančno preiskavo. Deluje pa na podlagi ekstremno natančnega merjenja telesne temperature na 5 različnih točkah človeškega telesa. Tako, naša ura se je iztekla. Zelo veseli, zelo hvaležni bomo, če nam boste tudi za naslednji teden javili, katero temo bi želeli, da obdelamo in vedno smo veseli tudi vaših vprašanj v živo. Hvala lepa in lahko noč.